Sindikat zdravnikov in zobozdravnikov Slovenije Fides je za petek opoldne vladno stran povabil na pogajanja o stavkovnih zahtevah, a predstavnikov vlade na nje ni bilo, saj so za ob isti uri že sami sklicali pogajanja o plačni reformi in odpravi plačnih nesorazmerij za steber zdravstva in socialnega varstva. Fides to vidi kot nepripravljenost vlade za iskanje rešitev o stavkovnih zahtevah. Odkrito rečeno, mi smo se že pogovarjali, kakšen je pomen tega ravnanja vlade in to lahko tudi razumemo kot zaključek stavkovnih pogajanj strani vlade. V sindikatu ob tem ne vidijo problema, da bi stavkovna pogajanja in pogajanja za steber zdravstva in socialnega varstva v okviru reforme plačnega sistema v javnem sektorju potekala istočasno. Lahko v okrnjeni skupini, ampak seveda udeležba bi bila pričakovana. Ker so teme precej različne in predvsem smo tu zato, da rešimo stavkovne zahteve in da stavko zaključimo. V Fidesu prav tako ustrajajo, da bi morala tudi ministrica za zdravje Valentina Prevolnik-Rupel sodelovati na stavkovnih pogajanjih sindikatom. Jaz mislim, da je njeno mesto tu, glede na to, da zastopa resor zdravstva, ki trenutno ne gre dobro. Skratka, pred našimi očmi se sesuva sistem, ki je podhranjen kadrovsko. Enostavno ne moremo več sestavljati urnikov zaradi vsega tega in mislim, da bi bila njena osnovna naloga, da se zavzame za to, da se stavka zaključi, ne pa da z direktorji govori, kako bojo organizirali delo med stavko. Moje mnenje je, da enostavno zaostruje s tem stavko. Enakega mnenja so tudi drugi predstavniki stroke. Za to mizo absolutno sodi ministrica za zdravje, pa mogoče apel, da se vsi skupaj, se pravi, mogoče tudi samo Damjan Povh, pa ministrica usedete za neomejeno število ur v neko sobo in pridete ven za rešitvijo. Ne? A ministrica ustraja. Ko sem rekla, to bo to odločitev vlade in če se bomo na vladi tako odločili, zakaj pa ne? Boste predlagala, da razširijo mandat še na vas? Tega ne bom predlagala, to je pač stvar predsednika vlade in verjamem, da se bomo skupaj odločili. Ali to pomeni, da se vlada umika iz pogajanj s Fidesom o njihovih stavkovnih zahtevah? Ne, vlada želi s Fidesom nadaljevati pogajanja, tudi za danes po končanih teh pogajanjih bo dogovor znotraj pogajalske skupine, ki se pogaja na zdravstvenem tem, na stebru v zvezi z stavkovnim sporazumom Fidesa, verjetno že za naslednji ta ponedeljek, ki pride, spet jih povabila na pogajanja. V popoldanskih urah pa so se na Fidesu seznanili s potekom zdravniške stavke po Sloveniji in sprejeli določene odločitve, kako prihodnji teden nadaljevati in na kakšen način. Žogica je na njihovi strani, da končno stopijo resno za pogajalsko mizo, da se dogovorimo o najbolj perečih problemih, ki nastarajo in da potem skupno nadaljujemo to pot. Stavka je zoprna zadeva za vse nas in tudi mi bi jo radi čim prej zaključili, ampak če ni nekih zavez in jamstev, tega ne moremo storiti. Kar se pa vlade tiče, čakajo njihov odziv. Kot poudarja Povh, bodo šli do konca, dokler se ne zgodi nekaj, kar bi jih prepričalo v iskrenost te vlade. Na glavnem stavkovnem odboru v sredo 31. januarja bodo odločali o naslednjih korakih.